Vse odprte svetovne vojne, kar se je najedlo ta okrog nas, ker Idrija je bila eno največjih zalednih mest v prvi svetovni vojni, kjer je oskrbovala Banjščica, Kanalski vrh, je povezana je bila iz Vlakom, Feldbahn, se je rekel, to je vojaška oskotirna železnica, ki je šla od Logarca skozi Godoviču, Idrija, pa dol do Trebuš, delal se je ruski vetniki v dveh mesecih in pol, pa Norjana, pa tam iz teh bojiščcev pelala tudi v Idrijo, ranjene vojake, ki so jih operirali, kjer je danes stara osnovna šola oziroma klekarska šola, kjer je pa ta znana prva slovenska realka, ki je bila narejena 1903. Leta, se pravi v času Avstrije, tam notar so bili pa težki ranjeni, lažje ranjeni, tisti, ki so se lahko gibali, so bili pa v temu znanemu jašek Frančiška Rudnik, se pravi, če bi bili bombni napadi, karkoli so se lahko šli ranjenci skreti v Rudnik. Bilo je veliko pokopališče, na Jano, ki ga danes ni več, ki so tam bloke naredili. V glavnem, Idrija je bila kot rudarsko mesto nekako zaščiteno proti temu, proti tem viharjem prve svetovne vojne, je pa bila tukaj notri ogromno vojske in vsega tega za oskrbovanje Soške fronte. Drugi del tega vojnega muzeja bomo šli skozi čas, ko so prišli Italijani v naše kraje, se pravi po Rapalski pogodbi, ki so zasedili cela Primorska, Istra pa Dalmacije in boste notri vedeli razne dokumente, uniforme, vse so original iz tistih časov, ki sam, če boste tli, bom vam kakšno zgodbo povedal, kaj pa mi ta fašizem na Primorski in zakaj je bila tukaj kako veliko, zakaj je najbolj delovalo sodelna fronta na Primorskem, ne, da boste vedeli, zakaj je tu tako bilo. In potem tretji sklop je nemška vojska, ko pride v Idrijo, se pravi, ti znani bataljon, ki je napisal dosti Cvetinov, Kan, Ognjeni plaz, Gorski lovci, bataljon Hajne. In potem imate domobranska uniforma, pa njihove dokumenti, to je vse ta okrog nas, ki so bili četniki, ki so se zbirali okrog Idrije, zrušeno letalo, ostanki tega letala, ki je strmoglavo nad Idrijo, Primorci, Idrčani, ki so bili zajeti kot italijanski vojaki na Sardini, so jih pelali Amerikanci na Korzika. Italijanski vojaki so jih zajeli Amerikanci in temu so rekli potem ti Slav Company, slovenske čete, ki pa imate tazga vojaka tukaj. Tako sem jo nikjer. In to rad povedal, oni pa kot na nekaj so se kjer. In je bilo to grozno prepovedano slovensko. Tu rečemo, koliko tako ste Primorska, še več boste dobili, samo odprite, ker mi ne bomo zdržali tega pritiska in so oni napovedali na leto kasneje vojno Avstrijo. No in za tega, in ker so bili ti tukaj prišli pa Italije, edina želja nekaj je bila priključiti k Jugoslaviji. In ti enote, vse imajo gor ti trobojnice, tudi zastava, lejte, ta odspudje, in potem odspudje zastava tistega možaka, ki je tam na slik, ki je bil komandir te čete. Celo zastava ameriška iz 45. Edini Slovenc prav sem, ki je prišel
General Maršal Žukov k meni na teh vežbah dol v Kotorju, ki mu je čestitev za vežba, tam od Spuljega, vidite. Sprašujem, jaz te malo sprašujem, če ve, kdo Žukov na bedno vi. Ne poznaje teh ljudi. Ja, pa kaj je bil van? Je Zmilja Braun, tu je, ki je vodil Rdiča armada. Tu prvič je osvobodil, pa pregnal Nemce za bitka za Stalingrad. Bitka, največja tankovska bitka za Kursk je vodil. Kursk, ne? Ja, Kursk. In še nekaj, ki vidim, da ste vojni veterani in ki vidim, da zastupite tu, ne, Rdeča zvezda, ki so nosili partizani, ni nič drugega kot simbol upanja. Kdorkoli govori o tem drugač, je čist navaden lažnivc. Kdorkoli govori, da so partizani nosili na kapah srpa kladu, je največji lažnivc. Imam sklepe, original sklepe, 29.